Gre za projekt posredovalnice rabljenih predmetov z naslovom Stare stvari v novem obtoku. In v ta namen bomo Kralji ulice v soboto pri Prešernovem spomeniku postavili stojnico od 9 do 3 in tam bomo prodajali po zelo nizkih cenah od polovice pa do 10 evrov rabljene stvari. Te stvari so nam podarili različni ljudje in pač namen projekta je zbrati finančna sredstva za podporo društvu Kralji ulice za razvoj novih humanitarnih projektov. Ta denar od stojnice gre pa dejansko za razvoj tega projekta, ne? Stare stvari v novem obtoku. Stvari ste že zbrali, čeprav razumem, da bomo imeli bolj plastično predstavo, kaj ste dobili, kaj boste prodajali. Ja, prodajali bomo vsega svašta, od okrasnih predmetov, knjig, slik, posodic. Ne vem, sončnih očal, tako ljudje nam nosijo zelo raznovrstne stvari, pogoj je samo pač, da predmeti delujejo, če gre za kakšne tehnične predmete in da niso kaj poškodovani. Skratka, da so to predmeti, ki jih lahko drugi ljudje še uporabljajo, ne? Pa da so glavni point projekta je tudi okoljevarstvo, se pravi, da se predmeti ne mečejo stran, ampak se jih prodaja po zelo nizki ceni naprej, ker enim pridejo še lahko prava, ne?